pred volitvami smo obljubili, da bomo naredili vse, kar je v naši moči, da se bo gospodarska rast prelila v blaginjo vseh, ne le peščice. Včeraj smo naredili pomemben korak v to smer. Dvignili smo minimalno plačo na življenjske stroške, kar je zagotovilo, da nihče, ki dela, ne bo več živel v absolutni revščini. Z novim letom lahko 70 tisoč zaposlenih pričakuje dvig plače, čez eno leto pa še 120 tisoč tistih, ki prejemajo najnižje plače. Ker pa je v Sloveniji krivic še zmeraj preveč, je z delom treba nadaljevati in poiskati nov, družbeno pravičnejši socialni model, ki bo revščino izkoreninil enkrat za vse.